Majda Širca, ena od prvih pobudnic, pravzaprav peticije za brezplačno cepljenje proti virusu HPV. Kaj se je zgodilo od takrat, ko ste vložili to peticijo in do danes? Ja, zdaj že leto pa pol. Spomnim se, da avgusta v nekem dost mirnem poletnem mesecu brez pravzaprav nobenih javnih opozoril, več ali manj, smo zbrali 45.000 podpisov in jih oddali takrat ministrici oziroma takrat ministru še. 45.000 podpisov različnih žensk in ljudi, ki so podpirali pobudo za uvedbo brezplačnega in prostovoljnega cepljenja proti virusu HPV. Zgodba se je vlekla, mislim, da so se trudili, da bi potekala čim bolj počasi odločitev, ampak končno vendarle letos poleti je Inštitut za varovanje zdravja posredoval sporočilo zdravstvenega sveta, ki je svetoval oziroma podprl ta projekt, če temu rečem, in dejal tudi, da ga je pač potrebno izvajati, da se strinjajo z njim, da je koristna oblika preventive ali kar nujna oblika preventive in dal tudi navodila tistim, ki bodo to izvajali. Sedaj smo konec leta, naj bi se cepljenje uvedlo leta 2009, če seveda upoštevam to pismo, ampak jaz mislim, da tudi se bo, kajti v stranki Zares smo v naših 99 trdnostoječih tez vključili tudi zahtevo, da se leta 2009 začne uvajati brezplačno, ne uvajati, cepiti proti HPV-ju tistega, ki pač to želi, na način, da stroške krijejo drugi, se pravi država ali zavarovalnica. In veseli me pa tudi to, da je koalicijska pogodba sprejela ali pa vključila tudi to zahtevo. Kaj to konkretno zdaj pomeni, glede na to, da ste v vaši stranki oziroma vaša stranka ima kar pomembno vlogo v novi vladi? Kaj se bo zgodilo oziroma kako, kaj načrtujete narediti v tej smeri? No, jaz mislim, da bi bilo skrajno nedopustno in neprimerno, če se ta pot sedaj pretrga. Skratka, če se ne leta 2009 dejansko to začne uvajati in cepiti po kriterijih, ki bodo določili, se pravi, določili katere deklice oziroma s katero starostjo, na kakšen način, kako bodo to zdravstveni domovi opravljali, koncesionarji in predvsem kakšna bo cena in kdo bo plačal in pokril te stroške, skratka to je potrebno leto 2009 začeti delati in jaz pričakujem, da ne bi smelo biti nobenih spozab nad to obljubo. Težava je najbrž v financah, ne? Kdo bo to financiral in v kolikšni meri. Ne? Jaz priznam, da v teh par mesecih nisem dobila nobene dodatne informacije, potem ko je zdravstveni svet dal zeleno luč. To se pravi, da tudi ne poznam, ali potekajo pogovori znotraj zdravstvene zavarovalnice oziroma ministrstva ali celo lokalnih skupnosti za sistem plačevanja, tudi za ceno zdravila, ali potekaj pogovori tudi z proizvajalcem zdravila. Teh podatkov nimam, ampak pričakujem, da ena taka odločitev zdravstvenega sveta in zelena luč tudi Inštituta za varovanje zdravja, se pravi, ko enkrat stroka reče ja, potem, da tisti, ki morajo prisluhniti, so prisluhnili in v tem času tudi se kaj dogovorili. Upam. Se na vas kaj obračajo Slovenci, Slovenke, pač pretežno vredno Slovenke, ki imajo težave s tem, mogoče, da so se šli, mislim, da so naredili test in da imajo nevarnost, da zbolijo za HPV-em? Ja, zelo aktivne so še zmeraj, predvsem ženske, no, pa tudi moški znotraj društva Kala. Društvo Kala je pri tej pobudi bilo zelo pomembno, tudi letos so izdali tudi neko zelo zanimivo publikacijo,
ki so, v kateri pišejo ljudje z izkušnjami, ki so oboleli in ozdraveli potem, ali pa tudi ne. Skratka, društvo Kalna je še zmeraj aktivno, sama pa sem ravno danes po noči dobila eno sporočilo na Facebook neke deklice, ki se zanima, da bi se cepila tudi sama zaradi slabe izkušnje, kajti njeni dve cimri sta, oziroma prijateljici sta zboleli oziroma sta okuženi z virusom HPV mladi dekleti in pravi, da sedaj jemlje to vprašanje toliko bolj resno. Nekoliko se pritožuje tudi nad tem, da je opazila, da že samo preverjanje, ali je okužena ali ne, je plačljivo in da je ta strošek neprimeren in velik in tudi se čudi, da zakaj pač preventiva ni zastojen. Skratka, prav danes po noči je bilo to pismo tega dekleta, ampak se ni samo ona. Ne? Eno se zanimajo potencialni tisti ljudje, ki bi se radi cepili, pa nimajo denarja, ki ni majhen, kot vemo, to je skoraj 400 evrov. Drugo pa je precej nelagodje v samih občinah. Ne? V občine, nekatere občine so se odločile, da bodo pomagale ali participirale, nekatere tudi v celoti plačale. Druge imajo velike pritiske v svojem okolju in zahtevajo, da sveti odločajo o tem, da tudi njihove občine sprejmejo neko odločitev, da participirajo pri tem plačevanju. In so zmedeni, čisti kaos je v občinah, zaradi tega, ker vedo, da mogoče to enkrat bo drugače urejeno, in tudi teh navodil nimajo jasnih. Tako da res upam, da začetku januarja 2009 je res potreben odgovori navodila. Jih je pač potrebno dati. Boste vi, Majda Širca, tudi kaj pritisnili na novega bodočega ministra, ministrico za zdravstvo? Jaz sem toliko, koliko sem, kot pravim, ustrajala s kolegi in kolegicami, da gre v naše teze. No, ustrajala, tukaj ni bilo težko ustrajati, ker pač je cela stranka zares ta projekt vzela zelo zares. Ampak očitno smo bili slišani tudi strani koalicijskih partnerjev, ki, kot pravim, so dali v koalicijsko pogodbo. Če pa se bi kdo spozabil, imam spravljene še zmeraj podpise, škatla je velika 45 tisoč. Ljudi in še vseh ostalih obljub je dost velika zaveza, da bi... Konec koncev je tudi ministrica za zdravje v času evropskega predsedovanja se zavezala, da bo delala na preventivi, ki je seveda še vedno najbolj učinkovita metoda preprečevanja tragedije.